Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o karmi. Naša zahodna civilizacija sicer karme ne priznava, ampak obstaja pa zakon in to je zakon setve in žetve. Kar boš sejal, to boš žel. V Svetem pismu piše stavek: kdor bo sejal veter, bo žel vihar. To je zakon karme. Potem zakon karme je opisan v vseh svetih spisih. In zdaj, če samo povzamem par, recimo, Konfucij uči, vse, kar pride iz tebe, se ti bo vrnilo. Potem v Novi zavezi je jasno zapisano, kar bo človek sejal, bo tudi žel. Potem hinduizem opisuje, ne moreš žeti, česar nisi posejal, da drevo bo raslo, ko ga boš posadil. In tako naprej. Dejstvo je, da tudi zakon karme je opisan v Koranu, šele na sodni dan boste prejeli celotno plačilo. No, in zdaj, če pogledamo zakon karme, poglejte, zavozlani vzorci, ki jih vlačimo s sabo iz otroštva, iz prejšnjih življenj, po liniji svoje družine, po liniji svojega naroda. In svobodni ste, osvobajajte se starih vzorcev, ker tega ne potrebujete več. Kako jaz razumem zakon karme? Zakon karme je v bistvu zakon tega, da kar daješ, to dobivaš nazaj. In seveda jaz sem včasih mislila, da je to zakon, kar pomeni, da jaz moram biti čim bolj ustrežljiva, da bom potem vse to dobila nazaj. Ampak karma uči tudi včasih, postav se za sebe, ker duša pride v to življenje z namenom, da se pač nekaj nauči. Pride z namenom, da predela določene lekcije. In določene lekcije so odpuščanje in potem lahko greš naprej. Določene lekcije pa so vrednost sebe, vrednotenje sebe. Vem, da sem to že rekla, ampak Picasso je rekel, da obstajajo dve vrsti žensk. Prva so boginje, druge so predpražniki. No in te, ki imamo za predelati predpražnike, pomeni, da se moramo dvigati iz tega, za vse sem sama, ta vloga žrtve, noben nič ne naredi, vse se obrača proti meni in tako naprej. Ta monogovor, ki ga vrtiš noter v glavi. In to je tisto, kar določa. To so semena, ki jih sejemo. Čas je, da odstranim vse stare vzorce, da prečistim vse nezdrava prepričanja, da sprostim vezi in nemir, da se osvobodim. V mojem srcu je mir. Lahko premagam svoj največji strah. Svobodna sem. Stvarstvo me podpira. No, zdaj pa naprej. Dejstvo je, da so raziskave pokazale, da postanemo od negativnih čustev dejansko odvisni. Ljudje, ki potrebujejo v svojem življenju dramo, postajajo odvisni od stresa, od strahu, od sovraštva in potrebujejo določene odnose, zato da jih hranijo, da krepijo to odvisnost. Se pravi, je zadej, poglejte, potreba po drami, potreba po tem, da si zavržen. Zdaj vam pa povem primer. Jaz sama sem bila zgrožena v svojem življenju, ko sem čistila svoje podzavestne vzorce in sem prišla do tega, da eno je bilo to, v sebi nosim občutek žrtve, pa sem šla naprej z mišičnim testom. Potem sem pa prišla enkrat do tega, jaz v svoji duši nosim potrebo po tem, da sem žrtev. To me pa zgrozilo. Kako potrebo? Potrebo imaš po hrani, imaš po vodi in kdor je zasvojen, ima potrebo po cigaretih, po mamilih. Se pravi, sem prišla v svojem zavedanju do tega, jaz imam potrebo po tem, da občutim zavrženost, tako kot nekdo, ki je zasvojen. To me pa zgrozilo. Se pravi, če imaš potrebo potem, da si zavržen, boš vsak odnos, ki ga dobiš, je dejansko ti potrjuje to tvoje prepričanje, to tvojo kodo. A ste se že kdaj vprašali, zakaj določene ženske privlačijo? Prvo, recimo, oče je bil alkoholik. Poroči se in mož je alkoholik. Potem se v jezi loči in naslednji partner je alkoholik. Pa kako? Ta ženska ne razume. Dejansko izgleda tako, kot bi nosila jumbo plakat, no, če je kje kakšen pijanec, jaz sem ta, name se prelep. No, tako se pa meni dogajala, ta potreba po
izkoriščanju, potreba po zlorabi, da dejansko na tem mojem jumbo plakatu, ki sem ga nosila, če je kje kakšen, sem jaz ta prava. No in to vsak ima neke podzavestne kode, to je karma, ki jo imamo za predelati. In poglejte, kako predelamo karmo. Prvi korak pri tej predelavi karme je, da začnemo odpuščati vsem, ki so nas kadarkoli prizadeli. Da prav proste za zavedanje, kdo so ljudje, ki so vas kakorkoli na kakršenkoli način ranili. Ker dokler mi ne odpustimo, ostajamo zataknjeni v odnose, in ko ostajamo zataknjeni v odnose, pomeni, da smo zahakljani. Ta odnos se lahko reši šele, ko ga sprostim, ko odpustim. Prej ta odnos ne more iti mimo. No in zdaj, kako odpustiti? Jaz sem se tudi v svojem življenju učila te lekcije odpuščanja. In da se učiš, ja, jaz te odpuščam, nisi nič naredil. Obstaja meditacija za odpuščanje, vam bom pokazala. Tukaj je po 6 minutah na CD-ju aktivacija svete kode v srcu posameznika, je meditacija za odpuščanje. In začne se na ta način. Jaz, in potem daš svoje ime, pozdravljam dušo v tebi. In si predstavljaš tega človeka, pred oči si prikličeš tega človeka, potem naprej, jaz, pa spet daš svoje ime, pozdravljam dušo v tebi, oba sva otroka stvarnika, oba sva prišla na zemljo predelati lekcije, oba se učiva, oba dva rasteva. Jaz sem prizadela tebe, ampak oprosti ti meni, ker si ti mene, v bistvu oboje stransko, spuščam te, dovoljujem ti, da odideš. In s tem en del sigurno narediš, pač predelaš odpuščanje. Druga stvar, kar se pa moramo zavedati pri zakonu karme, kar seješ, to dobivaš nazaj. Bumerang, kar pošleš, dobiš nazaj. Vse se vrača, vse se plača. Zato je pomembno, da v življenju delamo dobro, ampak dobro ne z nadmenom preračunljivosti, jaz bom tem dala 1 evro, zato da bom 2 dobila, temu bom to naredila, zato da bom to dobila nazaj. Ne. Zakon karme je to, da nekomu z veseljem podaš roko, in dejstvo je, da zakon izravnave v vesolju poskrbi, da vedno dobiš nazaj to, kar daješ. To so zakoni. Zdaj pa naslednja stvar prav pri karmi. Verjamemo to, da ni naključje, da se rodimo v določeno družino. Točno ta družina, ki jo imate, je ta prava za vas. Ta pravi so starši, ker si duša izbere svoje starše. Ta pravi so bratje in ta prave so sestre. Vsak odnos je ta prav v vašem najožjem družinskem krogu in partner ni naključje, da je točno ta partner. No in prav moja generacija, mi predelujemo še karmične vezi. No in kaj so te karmične vezi? Zdaj vam pa povem iz svojih izkušenj. Meni ni bilo jasno, zakaj, veste, kar rečejo, nasprotja si prevlačijo. No in dejstvo je, da v zakonu nisem zmogla reči, želim, pač nisem vse noter mi je urel, ampak nisem mogla izustiti, dovolj je, hočem ločitev. No in ker nisem tega znala izreči, sem potem šla ne na hipnozo, ampak sem šla na vodeno meditacijo, ki me je popeljala v življenje, ki je povezano s tem življenjem. In kaj sem videla? Z mojim bivšim možem sva živela že prej eno življenje in v tistem življenju sem bila jaz njegov nezakonski sin. In kot nezakonski sin on me ni priznal, sprejel in bi vse naredil takrat v tistem življenju, da bi me ta človek imel rad. No, ampak dejstvo je, to je ena stvar, ki sem jo mogla predelati. Se pravi, ne glede na to, kaj sem delala, kako sem delala, lejte, ljubezni ne moreš izsiliti, ampak da bi me ta človek imel rad. Kaj sem se pa iztočila? Ljubezni do sebe. Ne moreš od druga izsiliti ljubezen, ampak jaz sem se učila lekcije ljubezni do sebe. Se pravi, vse to, kar pričakuješ od drugih, imaš že v sebi. Vse to, vso ljubezen, objameš sebe, vse to imaš že v sebi. No, druga zadeva, kar sem potem naprej predelovala. Predelovala sem spet karmične vezi in v zadnjih 4 letih
sem srečala vsaj 5 svojih bivših mož iz preteklih življenj. Kaj sem spet predelovala? Ljubezen do sebe, postaviti meje, odpuščanje. In predelovala sem to, da tudi samoto. Samoto, da mi je zdaj po 4 letih dobro biti sama. Tako kot je mi v redu. Ne potrebujem bergle, na katero se bom oprla, zato da bom jaz celostna. Ampak jaz sem celostna. Zdaj pa ena stvar, kar vas želim naučiti. V vseh teh odnosih mi izgubljamo energijo. In ta izgubljena energija je lahko zataknjena tudi v preteklih življenjih. In ko začnemo zdraviti svoje rane, vi lahko rečete ukaz tem energijam in rečete, vse energije, ki so zataknjene v tem odnosu, naj se vrnejo k meni v vseh smerih časa in prostora. Se pravi, to, kar je moje, naj se vrne k meni. Zato, ker skozi odnose mi izgubljamo energijo, ampak jo lahko prikličemo nazaj. In to energijo lahko prikličemo nazaj skozi sanje. Enkrat sem sanjala, da sem hodila po ulicah, lahko bi bil Jeruzalem, sem bila napravljena kot v tistih časih, Jezusovih časih. Sanjala sem potem eno življenje, da sem bila črnka in dejansko v teh življenjih sem jaz izgubljala energijo, ostajala je delček moje energije ostalo tam in sem jo preklicala nazaj. In dejstvo je, da vsak izmed nas ima nekje zataknjeno energijo v določenih odnosih. Te ljudje okrog nas, s katerimi nismo v najboljših odnosih, tam ostaja zataknjena energija. Zato odpustite, zato dekodirajte svojo podzavest in naslednja stvar, poskrbite, da vaša raztreščena energija se vrne k vam nazaj in to pomeni, da postajate vedno bolj celostni, da ste boginja, da ste Bog na zemlji z vso potrebno energijo, da lahko ustvarjate. Zato naredite to za sebe, ker karma je učna lekcija, da začne sejati dobra semena, zato da se ti dobro začne vračati. Tako da delite to, delajte na tem. Še to, če vam je všeč moj kanal, dajte se vpisati, dodajte tam subscribe in v glavnem boste dobivali potem obvestila. Vsakič, ko objavim video, dobite takoj obvestilo. In tako da smo na liniji in se veselim naslednjega videa, ko vam bom spet poslala nek nasvet za osebno rast ali zdravje.